Pa jaz spremljam medije tako, ko oči pa mami gledata televizijo zvečer, drugač pa imam jaz Instagram, social media. Na Vinjarskem krožku zdaj delamo nekaj za 60-letnico šole, pa imeli smo neke radijske oddaje. S tem lažje razumem pač, kaj se dogaja okoli. Se dovolj vključujemo, vsaj tiste, ki jaz gledam, recimo Infodrom. Če pa gledaš kakšen, ne vem, dnevnik ali pa kakšno drugo poročilo, pa se mi zdi, da mladih ni toliko noter. Zdi se mi, da je pomembno, da se sliši mnenje mladih, ker pač tako mi bomo še dolgi na tem svetu in da pač tudi se naše želje upoštevajo. Pa da bi primerjali med starejšimi pa med mladimi, kako si mislijo, kakšne take mnenja. In če nas kaj vprašate, znamo povedati, tudi kaj svojega razložiti. Meni je dobro, da smo tako predstavljeni kot odrasli.